Takole, dragi moje in dragi moji, zdaj, ko boste videli ta drug del studija, boste kar malo tako učke odprli, pa ja, kaj pa je to? Kaj pa te dva tukaj delata? Ja, kaj pa Dejan Kranjc? A ni on s Tomom Princem hot na okrog, da je pa kar z Omar Nabrom prišel? No, mislim, to je pa res malo hecno, a zdaj Omar harmonko špile? No? Dajmo fanta pa vprašati, no? Omar. Živa fanta! Zdravo. Hello, živa, živa. Torej. Mislim, kaj zdaj to, no? Torej, da jem boš odgovoril, igram te harmonko ali kako? Jaz mislim, da je bil znal. Po moje, da bi tudi znal, čeprav... Mogoče ne tisto diatonično, ne? Ono, belo, črno pa bi... To bi še šlo, ampak zaenkrat še ne. Mogoče me još daj naučil, ali po mojem tvojih fantov. Bi mogel kar ti meni to stvarno. Po mojem, če enkrat klavir vladaš, je ta preskok zelo blizu. Mogo bi si enkrat dejansko cajt vzeti za to. Ampak ne, harmonike sicer še ne igram. Je pa res, da sem z veseljem naredil v bistvu priredbo mojega evrovizijskega komada z Dejanom Kranjcem in njegovim, bom rekel, bendom. Ker s poskočnimi muzikanti, tako v bistvu. So me zelo lepo presenetali na eni oddaji in so zaigrali na svoj način, na njihov način, refren skladbe On My Way in sem bil zelo presenečen in potem smo prišli skupaj na idejo, da naredimo v bistvu priredbo tega komada v njihovem stilu. In moram reči, da sem se zelo, da me je zelo presenetel, zelo pozitivno presenetel, pa smo rekli, zdaj pa naredimo še nekaj za na YouTube, tako da imate zdaj v bistvu na razpolago, da vidite, kaj smo ustvarjali. Dejan, kaj pa tvoj pogled na ta On My Way? Kako ste vi ta komad začutili? Kako je do tega prišlo? No, Omar prav presenečenje, ste ga zaigrali. Vi v bistvu radi hodite tudi v druge vode, ne? Jaz osebno, pa tudi vsi poskočni muzikanti Omarja zelo dolgo že spremljamo in smo res ponosni, da smo tudi glasbeni prijatelji. Nam je res en izmed boljših slovenskih pevcev in bili smo tudi leto poprej skupaj v Rusiji, smo že tam kakšno skladbico zaigrali tako na enem odru. Bili smo v bistvu glasbeni program za svetovno prvenstvo nogometa estradnikov. Tako da je bilo fino in tako kot je že Omar prej povedal, smo v oddaji Slovenski pozdrav z Darjem Blažom presenetili Omarja, tako da smo mu zaigrali še preden je odšel na Evrovizijo, takšno narodno zabavno priredbo, njegove skladbice, Omar je to takoj zagrabil, zapel, tako da nam sluh ni bilo treba. Potem je paratala ideja in mislim, da je stvar dobro zazvenila tudi s harmoniko. Ja, fajn, ne? Zdaj, Omar, zdi se, da kar tudi malo sodeluješ, ne? Z veseljem. Jaz mislim, da so te preskoki v druge glasbene vode oziroma v druge zvrsti zelo dobrodošle pri glasbenikih, ker se lahko v bistvu marsikaj naučiš. Marsikaj odneseš, marsikaj pobereš in tudi iz tega v bistvu črpaš inspiracijo za naprej. Jaz sem ogromen sodeloval z reperji, s takšnimi in drugačnimi pevci, recimo tudi Zotom Pestnerjem, Nušo Derendo, na vse zadnje tudi recimo s poskočnimi muzikanti. Moram reči, da je bil to dost velik odklon od tega, kar počnem, ampak to mislim, da glasbeniku, kot sem recimo jaz, da neko širino. In mislim, da bi samo nekdo s predsodki odklonil tako sodelovanje. So super dečki, pa v bistvu znajo igrati in se spoznajo na svojo zvrst, tako da sem to itak z največjim veseljem naredil. Ja, zdaj, Dejan, jaz slišim, da vi pa tudi radi hodite, oziroma smo že ugotovili, da radi hodite, ampak da se pripravljate celo nek nov projekt, je to še skrivnost? V bistvu, ja, pripravljamo eno novo sodelovanje, en nov duet. Posneli smo tudi že marsikakšno stvar za kakšne druge muzikante, tudi v sodelovanju z njimi. Smo mnenja, da glasba je samo dvoja, samo dobra pa slaba. Vmes so žanri, ki se pač mešajo in za vsakega se najde nekaj. Kar je pač dobro, je dobro, kar je pa malo manj, pa še ne malo počaka. Krasno. Ne boš pa izdal, kaj je naslednji? Ne še, bomo videli. Jaz pa že vem. Ampak ne smem povedati. Ja, zdaj, kje ste tole posneli, kar bodo zdaj naši gledalci premierno videli? To je v bistvu takšna video podoba audio izdelka. Takrat, ko smo snemali audio, torej zvok, smo posneli tudi sliko, tako da boste malo podoživeli, kako je potekalo snemanje. Kljub temu, da je bil Omar malo zahripan, mislim, da je posnel v nulo in v piko. Ja, je bilo v redu, meni se je zdel čist korektno. Tako kot je rekel, v bistvu smo posneli tako neko mini dogajanje in atmosfero v glasbenem studiju. Se pravi, smo hkrati snemali tak mini predstavitveni videospot
audio skladbe, a ne, audio priredbe tega komada. In moram reči, da sem se tudi v tistem studiju in z dečki super počutil, tako da sem kar ponosen na izdelek. To. A pa smel kakšno pripombo, jaz bi pa tam tako, ali si čist prepustil? Lej, jaz se na to zvrst res niti malo ne spoznam. Mislim, že slišim, kaj je fajn pa kaj ni, ampak, a veš, težko je govoriti o teh stvarih, če se s tem nikoli nisi ukvarjal. Ne? A veš, se mogoče bi že kaj šlo, sem ne moreš biti toliko dober kot tist, ki se s tem ukvarja že 10-15 let, ne? Tudi 5 let. Ne? Jaz pa, kakor sem prej ugotovila, nikoli v življenju še nisem držal harmonike v rok ali pa nobenega, bom rekel, narodno zabavnega inštrumenta, tako da sem bil raj tih, pa sem jim prepustil. Vse, kot sem povedal, fantje vejo in znajo, kako se starim streže, tako da ni bil noben problem. Sem... Kaj pa, polko znaš zaplesati, recimo? Tudi ne. Sem res plešeš ti? Jaz v bistvu, ker sem bil mejhen, sem recimo povnašal Michael Jacksona ful, ne. In imam še danes znaš krvi te move. Znam, samo mora biti ta prava podlaga. Ne? Ja, drugače, glede audio izdelka pa vse skupaj je poskrbel naš Martin Juhart, na Omarjevo vižo in Omarjevo besedilo je dodal narodno-zbavni aranžma, tudi je zmiksal vse sam zadeve, pa tudi pri videospotu mislim, da je kar močno vse deloval, tako da vse ostalo. Ja, moram reči, da se Martin fant res spozna. Martin je odličen aranžer, zelo se spozna na harmonijo in mislim, da je zelo, zelo lepo zapeljil ta aranžma, da ni v bistvu, sploh ni izpadel narodno-zabaven. Izpadel je artistično, prijeten, etno, zanimiv. Etno. Etno, ja, nekaj tako. To ni klasična narodno-zabavna priredba, kar se aranžmaja tiče. Ne? Ja, zdaj preden si seveda izdelek pogledamo, moram še vprašati, kaj počne Omar, kaj Dejan v teh poletnih dneh, bo kaj dopusta. Ti si glih zvaje, ne? Ja, jaz sem glih zvaje. Jaz v bistvu imam nekaj koncertov, ampak seveda manj kot drugače. Poletje je zmer zatiše, a ne? Sicer ne tako zatiše, kot recimo januar ali pa februar, ki je ponavadi za glasbenike kar lepo smrtna tišina. Mislim, da imam enih 5-6 nastopov, 7 mislim, čez celo poletje, kar v bistvu v resnici ni velik, ne? Vse si lahko seveda pogledate na moji spletni strani, omarnaber.com ali pa na Facebook page-u. Vse piše, vsi dogodki, kje sem, kaj počnem, s kom in tako naprej, na katerih prireditvah. Moram reči, da sem v bistvu kar vesel, da sem te poletne mesece mogoče mečkem bolj frej kot ponovat. Kaj pa dopust, bo kaj konkretnega? Že ko je. Jaz ne hodim v klasično službo. A ne? Se pravi, v bistvu, jaz sem vsak dan si sam razporejam in stvari mi iz dneva v dan uletavajo, ali kakšni nastopi, koncerti, vaje, snemanja, recimo tudi učim petje pa kitaro in tako naprej. Veš, to so v bistvu vsaka stvar ima svoje mesto iz dneva v dan in mečken lovim vse skupaj, ampak moram reči, da mi to dejansko bolj odgovarja, kot da bi dejansko hodil v službo. Šel za 14 dni na dopust. Ja, in šel za 14 dni na dopust, ko si lahko sam urejam te stvari. Nekak ne maram rutine, zelo rad imam dinamično delo. Ne? Zato sem se odločil za to delo, sicer je bolj riskantno, kar se tiče samega posla, ampak za moje pojme mi to veliko bolj odgovarja, ker rad živim svoje sanje. No. Dejan, ti in poskočni? Prav podobno, ne? Nihče od poskočnih muzikantov ni nikjer 100% zaposlen, vsi delamo, v bistvu se ukvarjamo z glasbo in še delamo kakšno stvar poleg. Naš Martin, recimo, veliko piše aranžmaje, tudi nekaj uči, naš Joži nekaj uči, Lovro dela na radio, Nate tudi nekaj malega uči, jaz delam malo na radio, malo na televiziji in tako se konc meseca nabere, tako da la gremo tudi za kak tedno dopust. In to kam, skoraj bo in kam bo šel, da je na dopust? Jaz grem pa z dvema prijateljema iz glasbene akademije, z enim trobentačom Mihom in bobnarjem Vitom za teden dni na Zakintos. Čez 14 dni. To bo dober, prijatelj. Dobar, ne? To bo si dober. Že bil? Ne, na Zakintosu prav ne, bil sem na Iosu, pa na Kreti, pa na Cipru, pa tako naprej. Ampak moram reči, da na Zakintosu nisem še bil in naslednjič me povabite zraven. Okay. Sami muzičari. To. Dragi gledalke, dragi gledalci, mi pa si bomo zdajle glasbeni izdelek, mešanje žanrov ogledali in mu prisluhnili. S tem pa se seveda tudi poslavljamo iz dopodanskega programa. Vidva kar tako malo pomahita, ne rečta. Adio in uživajte All My Way, poskočni muzikanti in Omar Naber. Dio. You've all been very kind, but I made up my mind.
Now I'm about to leave you all behind. Feeling so alone, I'm turning down my tone. Before the rising sun, I will be gone. On my way, I'm never coming back. And I'll pray I'm never gonna crack. World is calling out tonight, telling me I'll be alright. Lights will guide you through the night. Still hiding in my shell, deep into myself, I cannot count on anybody else. I'm burning deep inside, I'm giving up the fight. Before the break of dawn, I will be gone.